A ste že bili na Nanosu? Itak, vsi smo že bili. Ampak običajno gremo samo do planinske koče ter na Pleša, torej do oddajnika, kjer je najlepši razgled. Ampak to sploh ni najvišja točka kraške planote imenovane Nanos. Tista je še precej naprej. Suhi vrh, no, tja grem pa danes. Za izhodišče sem sicer izbral to klasično razdrto, torej pri nadvozu nad avtocesto, kjer je veliko urejeno brezplačno parkirišče. Za prvi del vzpona, torej do Pleše, imam dve možnosti: strmo, direktno pot 1,5 ure ali pa položno, ki gre predvsej bolj naokrog 2,5 ure. Bom šel danes kar po strmi, saj sem šel doslej po tej samo enkrat. Strma pot na Nanos je delno zahtevna pot, kar pokaže že na izhodišču tisti trikotnik na tabli, in res je polovica poti precej strma in pa zlasti kamnita, tako da si je treba marsikje pomagati tudi z rokami in pri tem paziti seveda, da ni kakšna kača za skalo. Na 5 ali celo 6 delih pa je pot varovana tudi z jeklenico. Vem, da so nekaj odsekov te jeklenice leto ali dve nazaj tudi zamenjali, ampak mislim, da vseeno ni preveč hudo, preveč zahtevno, tudi za tiste, ki niste tako zelo vajeni hoje po takih kamnitih alpskih terenih. Vzame pa res tale pot vsaj 1,5 ure, če ne še kakšno minuto več, naredi pa se 650 višinskih metrov. Ampak za sestop priporočam pa položno pot, ki gre v smeri proti zahodu, najprej proti Vipavski dolini. Ja, razgledi s Plešo so vrhunski, ne samo na Vipavsko dolino, tudi na Kras, vse do morja, na Snežnik, na Postojnsko kotlino, ni da ni. Za vogalom se mi je pokazal tudi Suhi vrh, ki je moj naslednji cilj, oziroma glavni današnji cilj, najvišja točka Nanosa v smeri proti severu, torej zdaj v ta gozd, zdaj bo senčna pot. Pri samem Suhem vrhu pa je še ena zanimiva točka, ki se jo splača pogledati.
Evo me na suhem vrhu, še razgled ima, tam me malo presenetil, daleč se mi je zdelo, kot da je prerasel z gozdom, pa ni. Pod mano je Postojnska kotlina, za mano Javornik, pa pogled seže vse do Alp. Hodil sem od Dvojkove koče pa do sem slabo uro in pol, torej vse skupaj iz izhodišča približno 3 ure vzpona. Naredil sem dobrih 8 km ter 850 višinskih metrov. Od koče do sem je torej še 200 dodatnih višincev, pot gre malo gor, malo dol, ampak je zelo lepa, sploh na začetku čez tak mlad bukov gozd, da je res lepo zelen, pa še polno čemaža je spodaj. Ob koncu tudi en delček poti po gozdni cesti. Obakrat, ko pridemo do ceste, je treba slediti v desno. Zdaj bo že čas za malico, potem pa grem poiskat še okno, ki je tule nekje pod vrhom. Vrh pa so tudi prevrtali in naredili van bunker. Sem naredil eno super krožno turo, sestop sem si kar sproti malo zmišljeval. Samega suhega vrha najprej po nemarkirani stezi v 10 minutah do okna, od okna pa v desno naprej po tej nemarkirani stezi, vse do poti, ki je markirana strane Vojkova koča. Tam pa nisem zavil desno za kočo, pa kar levo navzdol za stran in sem se spustil po taki široki, precej strmi mulatjeri. Ampak ne vse do vasi, še malo pred njo sem zavil za 180 stopinj v desno in nadaljeval po Jakobovi poti pod samimi pobočji Nanosa. Tisto je bil čisto drug svet, iglas gozd, kot da bi bil na Pokljuki, samo jurčki so manjkali. Od vasi Veliko Ubeljsko pa do izhodišča imam zdaj še nekaj kilometrov po asfaltni cesti, celoten krog pa bo nanesel nekaj več kot 16 kilometrov.